Se smo počastili spomin na vse žrtve, borce in nedolžne domačine, ob čemer je svoje pridodala častna enota Republike Slovenije. S hvaležnim aplavzom pospremimo s prizorišča gardo slovenske vojske in policijski orkester. Dražgoše so za mnoge simbol upanja, simbol življenja, pa tudi ljubezni. Ljubezni do drage, ljubezni do domovine, kar so najpristneje v koroški ljudski izrazili pevci komornega zbora Slovenskega prosvetnega društva Borovje, ki prepeva pod vodstvom ustanovitelja, profesorja magistra Romana Verdela. Skrb je že več kot 20 let skrb za slovensko pesem s posebno čustveno navezanostjo in z globokim spoštovanjem do koroškega pevskega izročila. Naj se njihova misel zlije z besedami recitatorja, dramskega igralca Aljoše Trnovška v pesmi Karla Destovnika Kajuha. Ljubezenska 7. Še veš, ko si prinesla mi jasmin in rekel sem, to cvetje bolečin. A ti, ko da bi mi verjela, si moje roke v svoje vzela in plaho, plaho zadrhtela. Potem si k meni se sklonila in kot v slovo me poljubila. Kako si prav tedaj slutila. Zdaj čakaš za rešetkami vsak dan, kdaj v tvojo denem svojo dlan. Kot takrat, ko je cvel jasmin. Le brez strahu
in bolečin. Spoštovani, k besedi v nadaljevanju vabim slavnostno govornico, dramsko igralko in aktivistko, predsednico društva Gibanje Trs, Laro Janković. Spoštovane in spoštovani, predsednik Republike Slovenije Borut Pahor in prvi predsednik Milan Kučan. Dražgo Dražgošanke in dražgošani, tovariši in tovarišice, vsi visoki gostje in vsi prisotni, zdravo! V neizmirno čast, oprostite, še prav posebej srčno in z velikim spoštovanjem pozdravljam partizane in partizanke, borce in borke, ki ste še vedno med nami in ste zavedno spremenili tok zgodovine. V čast mi je, da sem lahko med vami. V neizmirno čast mi je tudi, da ste me izbrali za govornico in mi zaupali to častno nalogo na tem veličastnem dogodku,
proslavi, ko se spominjamo ene najpomembnejših bitk za Slovence in Slovenijo, za slovensko samozavest, ki je temelj naše suverenosti, Dražgoško bitko, Dražgoške boje. Dan, ko se spomnimo nedoumljivega poguma, ustrajnosti Cankarjevega bataljona, velikih tragičnih žrtev dražgoških vaščanov in ko se s ponosom in zanosom spomnimo, kako je sredi Gorenjske usplamtel eden najpomembnejših uporov proti istrebljevalcev slovenskega naroda, ko se spomnimo, kako je ostala tudi Gorenjska, kako se je neustrašno uprla nacistom, kot je ostala Primorska in se z vsemi silami uprla fašistom. Ko nam hočeš nočeš odzvanjajo v šesih tiste grozljive besede Adolfa Hitlerja. Ustvariti moramo nacistično tehniko razljudovanja. Če me vprašate, kaj mislim z razljudovanjem, naj povem, da nameravam pokončati cele rasne enote. In to bom tudi storil. Ko nas vedno znova zabolijo Mussolinijeve besede, moramo iztrebiti vse moške te preklete rase. Ob tem se pa s ponosom spomnimo, da je bil to čas, ko se je mali narod celovito uprl na videz nepremagljivemu, a nedvomno številčnejšemu in bolje opremljenemu sovražniku in njegovi ideji uničenja našega naroda, ko so za silno željo po preživetju, svobodi, neodvisnosti bili pripravljeni plačati najvišjo ceno, ceno lastnih življenj. Vedno, ko razmišljam o tem, se mi zdi nedoumljiva njihova zavest, ter časti in občudovanja vreden pogum. Na tem mestu bi se rada spomnila pretresljivega domovinskega pisma in dveh stavkov, ki ponazarjata brezmejno ljubezen do domovine in svobode, upornika Lojza Rabiča Mlakarjevega in njegovih bratov Zdovjega 16. decembra 1941. Mi ali oni, za vse ni prostora v naši lepi domovini. Ako se vrnemo, vrnili se bomo samo v svobodno, od fašistov očiščeno zemljo. Ako ne, ostali bomo na krvavi poljani. In za to željeno svobodo so padli vsi bratje. Lojz je padel že naslednji dan, 17. decembra 1941. Slava jim. Slava vsem, ki so se neustrašno borili, trpeli in umrli za našo boljšo prihodnost. Zato, da danes stojimo na svoji zemlji in da se tot razlega slovenska beseda in zveni slovenska pesem. Dražgoše bodo ostale nesmrten spomenik, svetilnik, ki vedno znova dviguje našo zavest in samozavest, ki jo kot mali narod še kako potrebujemo. Čas gre naprej. Živeti moramo zdaj, a močno zavedajoč se naše zgodovine, prave zgodovine seveda, in zreti v prihodnost. Nikoli pozabiti vrednot, ki v tem svetu namišljenih dobrin, zagledanosti v materialne koristi in lažnih vrednot izginjajo. Kot mlajša generacija, ki je pa še živela v času pravih vrednot, se še predobro zavedam v tem neveselem času neke družbene apatije, kaj vse lahko naredimo, če smo povezani, solidarni, tovariški, sočutni, strpni. Tako smo bili vzgojeni. Nekaterim kot meni pa po venah teče tudi partizanska kri, saj sem ponosna vnukinja dveh partizanov. Moja junaka, ki sta mi dala to kri, ki se ne ukloni kar tako, ki je ponosna in ne trpi teptanja, še manj ne trpi laži, krivic in nepravic. Vsi, ki me poznate, veste, da sem iskrena, odkrita in ponavadi brez dlake na jeziku. Zato mi dovolite to tudi danes. Še posebej v tem trenutku, ko preprosto ne morem mimo potvarjavcev zgodovine, torej potomcev ali simpatizerjev izdajalcev, tistih,
ki so, kot je lepo napisal pisatelj in župnik Franc Eliški Finžgar, rajši sprejeli orožje, obleko in denar od okupatorjev za boj zoper brate Slovence. To je v slovenski zgodovini najbridkejši črni madež. Ob tem mi zlovešče zadonijo še Hitlerjeve besede. Slovani naj delajo za nas, kolikor pa jih ne potrebujemo, naj jih pomorijo. In njegove besede, ko je na spisek za likvidacijo, če zmaga, dal tudi izdajalce. Zdaj izdaja svoj narod, drugič bo izdal mene. Izdajalec ostane izdajalec. Žal je imel prav. Zato si ne dovolim, da nekdo skruni nespoštljivo tepta in maže. Zame nekaj najsvetejšega, kot je spomin na vse junake, ki so se še kako zavedali nujnosti in upravičenosti narodno-osvobodilnega boja, ki so točno vedeli, na kateri strani morajo stati in ki so zaradi pravega domoljubja in narodne zavesti zmagali nad nacizmom in fašizmom in upravičeno pišejo zgodovino. Zato ostro obsojam vsako poveličevanje rehabilitacijo domobranstva, ki se trenutno dogaja. Obsojam... Bravo! Bravo! Nekdo mora to povedati iskreno. Obsojam vse, ki z roko v roki, z RKC-em delajo razdor med narodom, širijo sovraštvo in nestrpnost. Obsojam vse, ki pod krinko svobode govora širijo sovražni govor. In ta že kar postaja dovoljen način njihove komunikacije, namesto da bi bil prepovedan in kaznovan. Bravo! Smrt fašizmu! Smrt fašizmu! Smrt fašizmu! Obsojam vse, ki hujskajo ljudi, potvarjajo zgodovino in brišajo iz učbenikov poglavja o NOB. Nedopustno, kdaj in zakaj smo to dopustili. Vsi ti zdaj pojejo domoljubne pesmi, obenem pa so prvi, ki bi razprodali našo zemljo in se popolnoma prodali Evropi, tako kot so se že med vojno. Pa se vedno znova sprašujem, ali so resno mislili, da bi, če bi okupator zmagal, tukaj govorili slovensko. Medtem, ko je Hitler rohnel po Štajerski, naredito mi to deželo spet nemško, in ko so visele table z napisom Qui si parla soltano italiano, kritična sem tudi do vseh vladajočih, ki do sedaj niso prepoved rehabilitacije domobranstva uzakonili, takrat, ko je bil še čas. In da nismo, ko se je to začelo dogajati, ukrepali in se ostreje odzivali. Zdaj zahtevajo spravo. Zame v takih primerih demokracije ni in mi zato dovolite, da brez zadržkov še enkrat povem. Vemo, kdo so svoboditelji in kdo so izdajalci. Vemo, kdo piše zgodovino. Zato zame sprave ni. Dodamo. Bravo! Sploh pa čas bi že bil, da bi nehali z ideološkimi razdvajanji in se raje ukvarjali s sedanjostjo, ki trenutno nima svetlega pogleda v prihodnost. Naši borci, partizani, so nam postavili trden temelj, na katerem so potem gradili človeku primerno družbo, omogočili samostojno družbeno-politični ekonomski razvoj z narodno oblastjo, nacionalno enakopravnostjo, družbeno lastnino in samoupravljanjem, ker je delavec vendarle nekaj veljal, ker so bile prej omenjene vrednote vodilo v družbi, ki je skupnimi močmi in solidarnostjo gradila, ustvarjala, tlakovala družbo, kjer je bilo omogočeno dostojno življenje vsem, tudi malemu človeku, kjer smo bili gospodari na svoji zemlji. Dol s kapitalizmom! Pa nismo več. Tako se vsaj spominjam 90 leti takratnega življenja, kljub slabostim, ki jih lahko očitamo. A želeli smo več. Želeli smo čez meje, želeli, kar nismo imeli. Demokracijo, samostojnost, neodvisnost. Biti edini gospodar na svoji zemlji. Svobodni, svobodni, svobodni. Zdaj vse to domnevno imamo. Pa imamo res. Zakaj se samo potem počutim vedno manj svobodna? Kot ujeta ptica pristriženih kril.
Obljubljali so nam nebesa, a kar jaz zdaj vidim, so žalostne posledice zloveščega, željenega, domnevnega kapitalizma na čelu z neoliberalnimi voditelji, ki so uspeli razprodati vse družbeno premoženje in dokazati v vseh letih osamosvojitve ne le, da ne znamo biti gospodari na svoji zemlji, ampak smo to krvavo priborjeno zemljo tudi zapravili. Ampak ali ni bilo to družbeno premoženje od vseh? Kdaj pa ga je odkupila država, da ga lahko prodaja ali nam zaračunava zanj, ker imajo posamezniki na položajih korist od tega, mi pa prav nič? Zakaj se je moralo vse sprivatizirati, da ima nekaj od tega samo peščica, če smo včasih imeli vsi in je to dobro delovalo? Postavili smo kapital pred človeka in posledice te odločitve so tako žalostne, da ne rečem srhljive. Izgubili smo čisto vse človekove pravice, delovske pravice. Delavec je samo še stroj, ki naj čim ceneje dela za enkrat več, za pol manj. Da ne uporabim besedo minimalec, ker jo preziram iz dna duše in se mi zdi tako poniževalna za kogarkoli. Vsak si zasluži plačo in plačilo, s katerim s poštenim delom lahko dostojno preživi. Danes, ko je javno, tudi strani vlade, podprta korupcija, nepotizem, kraja in goljofija, dobro živijo samo kriminalci. Kaj nam s tem sporoča družba? Da s poštenim delom nikamor več ne prideš. Neoliberalni delodajalci imajo vse pravice, delavec pa popolnoma nobenih več. Srce me boli, ko gledam, berem o delavcih, prekarcih, kar sem tudi sama in vse to krepko občutim na svoji koži. Ko vidim, v kakšnih vse pogojih delajo izkoriščani, nespoštovani, najhuje pa je to, da narašča revščina med zaposlenimi. Da morajo ljudje opravljati dve službi, delati od jutra do večera in s tem ne morejo dostojno preživeti. Zaradi tega je vedno več psihofizičnih bolezni, izgorelosti, psihičnih problemov tudi zaradi katerih ljudje pristanejo na antidepresivih. Zato, da lahko naprej izgorevajo za neoliberalnega, izkoriščevalskega kapitalista, ki služi milijone na plečih uničenih ljudi. Grozljivo je dejstvo, da je že vsak tretji, četrti Slovenec na antidepresivih. Na TV-ju reklamirajo tablete za pomiritev, če te šef jezi v službi. Najhuje pa se mi je zdelo, ko sem zadnjič pri zdravniku, kjer sem bila ravno zaradi izgorelosti, in sem v čakalnici zagledala plakat z napisom Te skrbi prihodnost? Preprečevanje depresije pri mladostnikih. Kako tragično. Mladim od vseh temeljev naših dedov nimamo kaj ponuditi. Razen terapije proti depresiji namesto prihodnosti. Namesto, da bi zdravili izvor problemov in spremenili družbo, zdravimo posledice in ponujamo terapije. Ob vsem tem me strašno revoltira hinavsko sprenevedanje vladajočih, ki niso čisto nič naredili, da bi se ustavilo odtekanje denarja. Ali se dokazuje izvor premoženja? Ali dolžniki milijonov še vedno nimajo nič, njihovi družinski člani pa dobrine vredne milijone? Naj se drago obdavči luksus, naj se obdavči cerkev, če že poseduje pol države nepravično. Če že poseduje pol države nepravično vrnjenega premoženja in naj zanjo plačujejo tisti, ki verujejo vanjo, kot je to v tujini. Predvsem pa naj se jo še enkrat strogo loči od države. Tudi sama razumem cerkev kot neko interesno dejavnost, ki naj se ukvarja z duhovnostjo in nikakor ne s politiko in naj ne izkorišča svoj položaj in zlorablja vero za politično propagando. Vse to odtekanje denarja plačujemo nedolžni tudi svojim zdravjem. Spet se pripravlja stavka. Logična posledica tega izkoriščanja. Če vprašate mene, se stavke od leta 2011 sploh ne bi smele nehati. Zdaj pa bi morali na ulice ne samo tisti, ki so stavko napovedali, ampak čisto vsi delavci, prekarci, izkoriščani se boriti za svojo krivično oduzete pravice. Boriti se... Ustaja! Boriti se, da nas spet jemljajo kot pomembne člane v družbi in ne samo kot poceni delovno silo. Danes
naš sovražnik ne nosi orožja. Ampak je bolj prefinjen, podtalen, zlovešč, nosi kravato in hinavsko sprenevedavi na smešek, izvaja pritisk, oprostite, nas ustrahuje, da potem od strahu postaneme apatični in samo še novodobni sužnji. Ob tem se spomnimo, še enkrat, spet in zopet, na vse naše preminule borce, ki so dali življenja, da bo nam boljše, da bomo svobodni in dostojno živeli od žuljev našega poštenega dela. Da se zopet in spet spomnimo na njihov pogum in neustrašnost, vero, da skupaj lahko premikamo gore in se upremo sovragu, ker sodbo si moramo pisati sami. In samo skupaj smo nepremagljivi. Zato vas pozivam na ulice, kajti družba, ki postavlja profit pred človeka, ni naravna in mora propasti. Politikom pa najlepša hvala za tole drugo Švico. Vam jo vračam. Vam jo vračam nazaj v zameno za tisti grozen, totalitaren, gnil socializem. Pa ne čisto tisti, ki je bil. Želim si tistega, ki ga še nismo imeli, ki bi ga in ga lahko ustvarimo sami. Kot bi zapel John Lennon, lahko mi rečete, da sanjam, a nisem osamljeni poet. In če se pridružite sanjavcev, bo ta svet kot eden spet. Tako pojem tudi sama na svojem koncertu, kako diši svoboda, kakšne barve je mir. Pojem za mir in svobodo. Pojem, ker je pesem osvobajala, še preden smo si svobodo zares priborili. In ker se boj za svobodo nikoli ne konča. Pojem, ker je pesem najlepša molitev. Pojem o junakih, o tovarištvu, o smrti, o izgubah in nesmislu vojn in sovraštva. Pojem za mir, o sožitju, tovarištvu, solidarnosti, povezovanju, strpnosti. Pojem, ker ljubim in upam in ker se ne bom nikoli vdala. Hvala lepa. Smrt fašizmu! Smrt fašizmu! Hvala lepa slavnostni govornici Lari Janković.